Dober dan z Konjskega vrha, iz prestižnega fotelja. Jo, zopet. Zdrav, z Konjskega vrha, z prestižnega stola, domačega. Domačega. Tako, zopet smo skupaj, ponedeljek je, jutri je pustni torek ja. In ti si kar en delček življenja preživel na Ptuju, kjer je pa zapusta. Kurenti skačejo. In preganjajo zimo. In preganjajo zimo in zimo preganjajo lahko tudi tista torobna ja. Počutja. Ja. In ravno o teh mrzlih počutjih, kako jih pregnati, to, bova govorila danes. Ja, to, kar nas mrzi, ne? Tako. Ker v bistvu je zelo pomembno, ne, da ne pomislimo samo, kako dobro in potrebno in vredno je pričakati pomlad, toploto, ki daje življenje, ampak je zelo pomembno pomisliti tudi na to, kaj nas mrazi, ne? Kot rečemo, da te zazebe v dušo, ne? Kaj te mrazi, kaj ustavlja tvojo osebno rast, kaj te mori, kaj dejansko, v čem ni tistega potrebne vzpodbude, ki bi rabil v svoje življenje, dovolj tiste sončnosti, ne? In je tak potreben premislek, ne, kaj odstraniti in zanimivo, ne, po pustu začenjamo post, ne, pust, p, u dobi strešico, klobuček in iz pusta nastane post, ne, in ponavadi mislimo, ja, to post je pa nek turobni čas, resnost pa samo to, ne, sploh ne, ne, ker postni čas ima tudi ta namen, da ti premisliš, kaj vse bi bilo potrebno spremeniti, odstraniti, da bi bilo tvoje življenje bolj izpolnjeno, da bi bilo tvoje življenje bolj obdano s tisto prijetnostjo in sončnostjo, ki ti omogoča, da se uresničuješ, ki ti omogoča, da deluješ. Ne? Postni čas ni samo zato, da odstranimo iz krožnika ne? kakšno stvar, ampak predvsem iz življenja kakšno stvar, ki je odvečna, ki obleži kot neka teža, ne v našem želodcu, ampak v naši duši. In to je vedno, ta letni postanek, ne, ta letni premislek je zelo, zelo pomemben in zelo dragocen. In je fino, da si ta letna obdobja, recimo tudi pustni čas za radost, veselje, ne, in pa postni čas za krepitev duhovne radosti in veselje, da izkoristimo te dneve, da razberemo tisto, zaradi česar bo naše življenje potem še bolj kvalitetno in da utirimo kakšno dobro navado, ne? Ker mi moramo utirjati pozitivne navade. Ne? In 40 dni je kar določeno obdobje, ko lahko kakšno navado utiriš. Zato je fino, mogoče na začetku postnega časa premisliti, kakšno okoliščino, kakšno navado bi pa dodal v življenje ali pa kaj bi spremenil, da bi lažje dihal, ne? Da bi lažje na nek način doživljal svoje življenje kot eno zanimivo priložnost. Ne lahko, ne? Ampak zanimivo priložnost. Ne? To se mi zdi zelo pomembno. Ampak zato se moraš ustaviti, sesti, premisliti ja. In mogoče je dobro, da ne narediš, ne rečeš, joj, zdaj bom pa spremenil vse. Ne, ne, to je past, ja. To je past. Eno stvar, ja, ker je še tisto, je osebno še tisto eno težko, ker v bistvu je potem zelo pomembno, da ti potem utiriš to navado čez 40 dni, ne. Jutri bo pust, ne, in potem bo pepelnica, ne. Mogoče že jutri, ko bomo odganjali mraz, lahko razmišljamo tudi, kaj bi pa morali izriniti, odgnati iz našega življenja, da bi potem lažje zaživeli. To pomeni na pust premisliti, kaj bi odgnali, na pepelnico pa mogoče si zapisati, ne, en sklep, zadostuje en sklep, ne, ker če jih bo preveč, se bojim, da potem ne bo niti eden, ne, če imaš ti gost, potem se izgubiš, ne. Če pa imaš eno drevo, eno odločitev, je pa lažje. In vedno takšna odločitev, da veš, da jo bo zmogel, ne z lahkoto, ampak z naporom, na ta način, da boš to vadil, da boš to utiril. In je pa dobro, da ob tem, kar misliš storiti za sebe, storiš še eno odločitev, ki bo pa kot žegen, recimo,
ki bo pa kot blagoslov na tvojo odločitev, da je boš lažje uresničil. To pomeni, recimo, če se bom sam odločil, da bom šel, recimo, to bi bilo zame zelo pomembno, vsak dan na sprehod za pol ure, ne? Recimo moja odločitev, preveri prosim, kako se bo videla, moja odločitev vsak dan pol ure na sprehod, recimo, pa da se bom odločil, da ko bom pa srečal mimo soseda, pa da ga bom šel tudi pozdraviti in mu prinesel košček prijaznosti, ker ta sosed živi sam in pogosto nimam časa se ustaviti, ne, ker imam toliko obveznosti, si pa dodaš še, da boš naredil neko dobro delo nekomu. Ker ko dobro storiš drugemu, potem bo lažje se dobro, tista dobra odločitev za dobro v tvojem življenju utirilo tudi v tvoji navadi. To je kot klicanje blagoslova za pozitivno spremembo v svojem življenju. Torej, kaj bom dodal, ne, se že to vidi, sprehod sem, zdaj bi zdaj, ki mislil, ja, bom pa najprej pomislil po peti uri nič hladilnika. Ne, ne. Torej, dodal sem nekaj pozitivnega, nekaj vrednega in če bo sprehod, recimo krepčiln, je vprašanje, če ne bo tudi marsikaj zaradi sprostitve, kar je bilo sedaj na nek način nadomeščanje, ne, recimo hladilnik, ne, če ne, da ne bo samo po sebi tudi lažje odpadlo. In pri teh odločitvah je zelo pomembna ravno tista pozitivna naravnanost. Ja, vedno. Pozitivna naravnanost. Torej, mi življenju dodajemo kvaliteto. Ne? In če se zdi, že nekaj odpoved, to ni odpoved. Ne? To je v bistvu je samo dodana kvaliteta za življenje. Ne? Post ni za mrtvičenje, ne? Ampak je za dodajanje. Vedno mora biti vsako dejanje za neki plus, za nekaj dobrega. Ne? Ker včasih pomislim, ne? A si kjer starš želi, da bi bili njegovi otroci nesrečni, pa bi se tako držali, pa bi bili kar Bog, kup nesreče, ne? Ne, želi si radost, ne, radožive, igrive otroke, ne? In tudi, če razmišljamo o Bogu, a si Bog želi, če pravimo, da smo, kakor njegovi otroci, da smo žalostni, potrti, da se nekaj mrcvarjamo, ne. On želi, da dodajemo življenju vrednost, ne? Da dodajemo tisto, zaradi česar nam bo lažje živeti, lepše živeti, bolj zdravo živeti, ne, sprehod. Pol ure sem rekel, recimo. No, zdaj smo vsi slišali. Joj, kdaj boš preverjala ob koncu postnega časa? Ja, bomo malo poprašali sosede, kako pogosto te vidijo. Ali jih obiskujem samo z avtom, ali tudi peš. Ali tudi peš, tako. In dodana vrednost vsega so tudi tvoje zgodbe in tisto, kar je za nas smešek. Ja, zdaj imam že kar dolgo kariero patra, ne, in sem doživljal marsikaj, imel sem tudi številne duhovne vaje, recimo, ni da ni, ne, vstičnice, cistercijane, klerise, šolske sestre, veliko teh duhovnih vaj sem imel. In veliko simpatičnih prizorov, ne, tako se spomnim, da so sestre si zamislile primišljevanje po kosilu še eno, ne. In seveda, to so bile starejše sestre in bila je ena simpatična sestra, ki je strašno hitro zaspala po kosilu, ne, ampak je tudi zasmrčala. In pa mi je bilo simpatično opazovati, kako so bile vse ostale sestre, ker je smrčala ona, živčne, ne, ker se to ne bi smelo zgoditi. Se zgodi in pa sem kar rekel, pustite sestro, naj se spočije, naj se umiri. Je pa drugače, ne, če si ti v cerkvi in pridigaš in nekdo glasno zasmrči, kar se je zgodilo, ne, tam ste sedela gospod pa gospa v prvi vrsti, ne, in jaz govorim in kar naenkrat zaslišim. In je bilo tako glasno, ne, da so vsi se ozirali k temu gospodu, niso poslušali mene, ampak tiste osmrčanje. In potem sem tak rekel diskretno, gospe, sem se rekel, gospa, zbudite ga. Je rekla, ne bom ga. Sej ste ga vi zadrema, zdaj ga še pa vi zbudite. Tako da, bodimo budni. Ja, bodimo budni, ja, bodimo prebojeni. Zato, ker bo prineslo več lepote, radosti, moči, svežine v naše življenje. In eno dobro stvar.
si zamislimo za ta čas? Sprehod sem rekel. Sprehod. Ne vem, zakaj mi prišel takoj na glavo. No, ponavadi tisto pride. Ponavadi tisto pride. Ja. Tako da se takoj poslavljava in lahko greš na sprehod. Oh, v redu. Srečno. Srečno.